Tila, lepo, da si danes tukaj. Hvala, Dara. Zelo sem vesela, da sem tukaj. In smo na JNS TV že drugo leto zapored. Res je razborljivo. Neverjetno je. Prvo leto se mi je zdelo izjemno in nisem si mogla predstavljati, kako bi lahko bilo še boljše. In mislim, da odkar sva se srečala lani, smo imeli 2 vojni z Iranom. 2 kroga iste vojne, ampak zagotovo 2 vojni, ker sem bila tukaj lansko poletje in je bilo kar razborljivo. In zdaj je tukaj več ljudi. In ljudje še kar prihajajo. Dobili bomo še enega. Veš, kaj je noro? Tudi na poti sem mislila, da bo na letu nekaj praznih sedežev, kot da Judje niso dobili obvestila, da je Izrael v vojni. Neverjetno je. Ne morem verjeti. Ko je vojna, vlagajte v izraelska letala. To je bistvo. Ali celo v izraelske koncerte, ker ljudje želijo ven. In prav vsak glasbeni dogodek na prostem, ki sem ga videla, je bil razprodan. Tudi balet mimogrede v Jeruzalemu. Kdaj je balet razprodan v Jeruzalemu? Jeruzalemski balet je bil razprodan. Ljudje želijo ven in se želijo še malo zabavati, preden morajo domov in poiskati zavetje. Točno tako. Torej, za naše občinstvo, ki te morda še ne pozna, no, videli so te v različnih podcastih in drugih stvareh, ampak rad bi podal nekaj ozadja. Vključen si vse, od politike do dela v skupnosti in izobraževanja, tako za Izrael kot za Miami. In bil si imenovan v komisijo s strani predsednika. Mi lahko kaj več poveš o tem? Da, predsednik me je imenoval v komisijo Muzeja holokausta. V bistvu, Muzej holokausta Združenih držav ni namenjen le ohranjanju spomina na holokaust, ampak tudi boju proti antisemitizmu, ki je danes tako razširjen. Komisija Muzeja holokausta je sestavljena samo iz članov, ki jih imenuje predsednik. Sodelujem s čudovitimi ljudmi. Srečujemo se 4 ali 5-krat na leto na različnih dogodkih in tudi na dejanskih sejah odbora. In muzej opravlja izjemno delo. Pravzaprav zdaj spreminjamo glavno razstavo. Dodali smo tudi novo razstavo, ki vključuje 7. oktober in antisemitizem. In je precej močna. Če še niste bili, bi morali iti, saj je vse dokumentirala ameriška vojska in vlada. Zbrali so vse, da bi odprli ta muzej. Sčasoma so ljudje začeli muzeju poudarjati vedno več. In to je največja zbirka na svetu. To je neverjetno. Torej, za vse naše gledalce in poslušalce, kdaj si lahko to ogledajo? Kadarkoli greste v Washington DC, je zelo dostopno, zelo enostavno je rezervirati obisk, zelo enostavno je priti tja. In to je zagotovo izkušnja, ki je ne smete zamuditi. V redu. Rad bi, da se vrnemo v preteklost. Včeraj je bila obletnica, 50. spominska obletnica Jonatana Netanjahuja. Jonatana Netanjahuja, ki je padel v akciji v Entebeju. In bili ste prisotni, ko je govoril predsednik vlade. Rad bi samo podal nekaj ozadja. Leta 1976, kot vemo, je bil potniški let družbe Air France, ki je vzletel iz Tel Aviva proti Parizu. Na poti se je ustavil v Atenah, kjer so na krov vstopili 4 teroristi. Zajeli so 248 talcev in jih odpeljali v Libijo. Seveda so naši prijatelji v Libiji natočili gorivo in jih odpeljali v Entebe, kjer je na koncu Idi Amin, ki ga je Izrael izuril za vojaškega poveljnika, sodeloval s palestinskimi in nemškimi teroristi, te ljudi zajel, ločil Jude in govoril o holokaustu. In bili so to Judi, ne Izraelci. Če si bil Jud, so te ločili. Točno tako. Torej ni proti, je enako kot danes. Popolnoma enako. Ne gre za Izrael. Ljudje radi govorijo, da gre za Izrael, ampak v resnici je šlo za to, ali si Jud ali ne. To je bilo kar zanimivo. Neverjetno. In to je bilo 2500 milj stran od Izraela. V 70. letih prejšnjega stoletja so izraelske elitne enote Sayeret Matkal pod vodstvom Jonatana Netanjahuja prileteli s tovornimi letali. Na skrivaj so pristali na tleh. Ena skupina je šla in razstrelila 12 migov, ki so bili za ugandsko vojsko. Druga skupina pod vodstvom Johnnyja pa je šla in rešila talce. 102 talcev, ki so se vsi vrnili domov. Ena oseba je bila dejansko odpeljana v bolnišnico in je bila verjetno tam ubita ali pa so jo pustili umreti v bolnišnici. Ampak 102 sta se vrnila. Samo ena oseba je bila ubita. To je bil Johnny Netanjahu. In ena oseba je bila hudo ranjena, o kateri ljudje ne govorijo. Ime mu je bilo Surin Herško. Bil je vojak brez družine v državi iz Ukrajine, mislim, nekje iz vzhodne Evrope. Še danes je živ. Bil je ustreljen v vrat, paraliziran od vratu navzdol in je že 50 let tetraplegik. In zelo dobro ga poznam. Pravzaprav mi je povedal, da bi to storil znova in da je bilo vredno. Zakaj Džitila? Ko sem to raziskal in izvedel, te zgodbe nisem poznal. In še bolj noro je, ker je že končal vojaško služenje Surin. Vrnil je svoje orožje. In ko je slišal, da bodo njegovi soborci to počeli, je želel biti del tega. Zato je stekel v sobo svojega sostanovalca,
ukradel njegovo orožje, pustil sporočilo, da ga bo vrnil, vkrcal se je na letalo, sodeloval v tej reševalni misiji. In zalutala krogla ga je zadela v vrat. Bil je edini poškodovan. Je neverjetna oseba. In če ga ne poznate, bi ga morali spoznati, ker ni jezen, je tako ponosen. Zelo si želi še naprej pripovedovati to zgodbo. In še vedno imamo toliko teh ljudi živih in zdravih v naši družbi. Najmlajši član skupine talcev je bil pravzaprav star 7 let. Ime mu je Shai Gross. Je neverjeten fant. Vključen je v... Veš? Zelo dobro ga poznam. Shai dela pri šalvi z otroki s posebnimi potrebami in odraslimi. Shai prostovoljno dela v bolnišnici Soroka, kjer skrbi za ranjene vojake in njihove družine. Ti ljudje, ki so bili rešeni, so postali izjemni ljudje. In to je judovska zgodba. Nikoli ne veš, kdo bo naslednji junak. Veš, rad bi se poglobil v ta pogum in rad bi videl Jonicnijo kot nekakšen prototip. Kar se tiče poguma. In povej mi, predsednik vlade je imel včeraj zelo intimno srečanje ob 50. obletnici Jonijeve smrti. Ali nam lahko malo opišeš, kako je bilo in o čem je govoril predsednik vlade? Kakšno je bilo vzdušje? Seveda. Najprej, verjetno sem bila že 10-krat na tej spominski slovesnosti. Odraščala sem ob zgodbah o Johniju Netanjahuju, ker sta bila moj oče in mama obsedena s to zgodbo. Bila sta stara 15-16 let. Spomnite se, ko se je to zgodilo. Mislim, da kdorkoli, ki je bil takrat živ in se spomni te junaške zgodbe, je to nekaj, česar ne moreš preboleti. Ne moreš tega izbrisati iz življenja. Tako sem odraščala ob teh zgodbah. Vsak, ki sem ga poznala, je želel povedati zgodbo o Johniju Netanjahuju ali najti nekoga, ki ga je poznal, ki se je boril z njim ramo ob rami, ali nam lahko kaj povedal o njem. Smo blizu predsedniku vlade, a že prej smo vedno poskušali najti to zgodbo. Zgodilo se je, da je bila 40. obletnica Entebeja pred 10 leti, me je nekdo povabil na običajno slovesnost ob reševanju v Entebeju. Nisem vedela, kam grem. Bila sem s svojo sestro. Vstopili sva v jeruzalemsko gledališče in prireditev je bila čudovita. In tam so bili ministri, tam so bili vladni uradniki in nenadoma so prižgali luči in pozdravili vse talce, vse rešene ljudi iz Entebeja. Wow. Vsi so ostali in zavedla sem se, da sem v sobi z velikani, ker so bili to vsi ljudje, ob katerih zgodbah sem odraščala. In potem, ko osebno poznaš predsednika vlade, a ga prvič slišiš govoriti kot brat, šakul, kot temu rečemo, ožaloščeni brat. In pripoveduje zgodbo o tem, ko je prejel telefonski klic, ko je moral povedati svojim staršem, kako je bilo. Odraščati v domu starši, ki so izgubili otroka, in to tako junaškega otroka, ki so ga vsi poznali. In pravzaprav sem ugotovila, da je bila zgodba iz Entebeja morda najmanjša junaška zgodba, ki jo poznamo o Johniju. Vendar je bila tako javna, da si ga vsi potem zapomnijo. Ko govoriš z ljudmi, ki so bili ob njem, je neskončno zgodb. Ampak na koncu sem pristala na tej slovesnosti. Mene doma so poklicali Shaia Grossa, ki ga takrat nisem poznala. In Shai je pristopil k Sorinu Heršku, ki ga takrat nisem poznala, in ga predstavil svojemu sinu Joniju, malemu fantku, 7 let staremu, ki je bil poimenovan po osebi, ki mu je rešila življenje. Najprej sploh nisem vedela, kaj počnem tam. Kot da sem se ščipala, ker nisem mogla verjeti, da je to resnično. Moja sestra in jaz sva bili tako presenečeni in sva rekli, ne more biti, da najini otroci in njihovi prijatelji ne poznajo te zgodbe. Vrnili sva se v Miami. Ta dogodek so ponovno ustvarili v Miamiju za 40. obletnico Entebeja. V Miami sva pripeljali veliko talcev, povedali so svojo zgodbo, imeli smo igro v šoli, odprli smo jo. Bila je cela razstava, ki si jo je lahko ogledala in doživela celotna skupnost, ter se pogovarjala z udeleženci. In res je postalo nekakšno izhodišče za najino strast, da pripovedujeva te zgodbe. Moje sestre in jaz smo to res vzele kot osebni projekt in postale smo zelo povezane s temi družinami. Naključje je, da imamo vsako leto tudi zabavo za 4. julij v Izraelu, ker smo tukaj poleti in smo zelo ponosne Američanke. Imamo veliko prijateljev, seveda tudi ljudi iz JNS. Vsi so ponosni Američani. Vsi, tukaj je približno 1000 tvojih prijateljev, ki prav zdaj sedijo tukaj. In vsi čakajo na našo zabavo. A to se je spremenilo v zabavo za 4. julij in zabavo ob reševalni misiji v Entebeju, ker so vsi talci, s katerimi smo postali prijatelji, začeli prihajati na to zabavo, skupaj s Sorinom Hrškom, s katerim smo postali zelo povezani. Tako da nenadoma, me takrat še ni bilo in nisem vedel. Johnny osebno ali kogarkoli od teh ljudi prej. A postali smo del te zgodbe. In razlog, da to omenjam je, ker sem bila potem na slovesnosti za Johnija Netanjahuja na Har Herzlu zelo, zelo velikokrat.
A potem sem postala del te zgodbe, ker sem prepoznala vse. Tudi oni so prepoznali mene, ne samo predsednik vlade, ampak vsi, ki so bili del te misije. In kar je izjemno, je to, da vidiš iste ljudi, ki se vračajo vsako leto. Izjemno je, da vsako leto slišiš različne zgodbe. Zdaj že 10 let hodim tja. In letos, ko sem šla, je bilo včasih manj ljudi kot druga leta, ampak letos jih je bilo tam 50. Oprostite, 50 let je. Bilo je veliko ljudi tam, bilo je veliko ljudi. Lani jih je bilo malo manj. Včasih postane politično. Nekateri želijo iti s predsednikom vlade, nekateri nočejo iti s predsednikom vlade. Ampak 50. obletnice pač ne moreš zamuditi, kaj ne? Tako da je bilo polno. Veliko ministrov je bilo tam, veliko izvoljenih predstavnikov, majhni otroci, ljudje pripeljajo svoje otroke. Ampak kar mi je pri tej slovesnosti všeč, je to, da je osebna. Slišiš predsednika vlade, kako govori o svojem bratu, o svojem starejšem bratu. Dajte nam primer nečesa, kar pomeni služenje nekoga, ki se bori v 7 vojnah. To ni bilo bistvo tega, kdo je bil. Kakšen je bil kot oseba? No, Kot oseba je neverjeten človek in je zabaven človek, je pristen človek, je zelo prijeten. Ampak predsednik vlade pripoveduje zgodbe kot mlajši brat. Tako je povedal zgodbo iz časa, ko je imel 8 let. In njegov brat Johnny je imel 11 let in želela sta si sladoled. In bil je srednji otrok, predsednik vlade, in želel je biti prvi, ki bo dobil sladoled. In Johnny kot starejši brat je sprejel Salomonovo odločitev, kot pravijo, in mu rekel: ti boš razrezal sladoled, ker so bili to domačih ljudi, kocke, ampak jaz ga bom razdelil in vsi bomo jedli hkrati. In v bistvu je govoril, da je bil to njegov starejši brat. Ni želel, da bi se počutil slabo. Bil je tako prijazen, tako miren, tako zbran in pri 11 letih je sprejel tako pametno odločitev. Nato je povedal še eno zgodbo, ki pa ni pomembna zaradi zgodbe same, ampak zaradi človečnosti in tega, kako resnično in kako. Osebne so te zgodbe zanj. Ko pripoveduje zgodbo, je to njegov brat, boli ga. Minilo je 50 let in še vedno je čustven. Bori se na 8 frontah, kot pravimo. Sovražnike ima po vsem svetu. Je voditelj judovskega naroda že 30 let, pa je vseeno izgubil svojega brata. In ko pripoveduje zgodbe, ga prevzamejo čustva. Povedal je zgodbo o tem, kako sta bila enkrat njegova starša odsotna in je poskušal doseči penaste bombone, pa so mu padli in se je urezal v nogo. In bila je tako huda rana, zelo je krvavel. In njegov starejši brat, ki je bil takrat star 12 let, je prišel, ga očistil, ga položil, mu povil rano in mu rekel, da bo vse v redu, ter poklical njune starše. Ampak ko pripoveduje to zgodbo, vidiš človeka, ki je eden največjih ljudi v zgodovini sveta. In še vedno je resnična oseba s pravimi občutki, s pravimi zgodbami. In pogreša svojega starejšega brata. O svojem starejšem bratu govori s solzami v očeh, tako kot bi vsak brat. In ko sem bila tam včeraj, sem se najprej počutila kot del družine, ker tega ne doživi vsak. To sem hotel reči. Si del družine, ki je notranje jedro večje judovske družine. 100%. Ampak ko pogledaš okoli, so tam danes vojaki iz Jonijeve enote iz Sayeret Matkal, ki niso vedeli ničesar o... No, vedo za Jonija, a nikoli niso imeli stika z njim, pa se vseeno počutijo povezane in so tam. In predsednik vlade je na to pristopil, pozdravil vsakega posebej, jih vprašal po imenu in od kod so. Vidiš ga, kako pristopi k Johnnyjevim prijateljem in njegovi enoti, ki se je takrat borila z njim. Je kot časovna kapsula. Potem vidiš te talce, ki so bili rešeni in pristopijo ter pozdravijo predsednika vlade. In potem vidiš trenutne vladnike. Mislim, da je ta zgodba v tistem trenutku mikrokozmos judovske zgodbe. In ko smo odhajali, je bil še en vojak, ki so ga pokopavali, saj je bil ubit ta konec tedna v Libanonu. O moj bog. Tako vidiš, da ljudje izstopajo iz junaške zgodbe, vstopajo v junaško zgodbo. Jaz sem Judinja od zunaj, iz Združenih držav, ki sem odraščala in poskušala postati del tega. In resnično počutim se, kot da sem del tega. Ampak to je naša zgodba. In v bistvu biti del zgodbe o Entebeju, biti del zgodbe o Libanonu, biti del Am Halavi, Šagat Haari, vseh izraelskih misij, to je preprosto biti Judinja, ker to smo mi. Počutimo se povezane med seboj. Veselimo se ob veselju drugih, žalujemo ob žalosti drugih. Globoko čutimo bolečino drug druge. Jokala sem za Jonijem in jokala sem za tem drugim vojakom, starim 20 let, ki je pravkar padel v boju. In nikoli nisem srečala nobenega od njiju.
Pa vendar živim v Miamiju in sem se počutila neverjetno povezano z obema. Neverjetno je. Tisti občutek družine med Judi je nekaj, kar je, mislim, nepopisno. Če res nisi Jud, judovske narodnosti, in morda je za nekoga, ki ni Jud, edina razlaga ta. Pomisli, kaj čutiš do svoje družine. Tako se mi počutimo do vsakega Juda. No, Poslušaj, ljudje pravijo, da je za vzgojo otroka potrebna cela vas, kaj ne? In vsak ima svojo vas, ampak mi imamo veliko več kot le svojo vas. Naša vas je tako široka, tako odprta je. In ko ljudje mislijo, da smo zaprti, v resnici nismo. Tako smo odprti za druge, za svoje, pa tudi do ljudi, ki želijo biti del te zgodbe. Ker nisem prepričana, ali so te informacije javne ali ne, ampak mislim, da bodo ljudje to ugotovili. Talci iz Entebe so bili letos povabljeni, da se vrnejo v Ugando in ponovno doživijo svojo zgodbo. In mnogi izmed njih so se vrnili tik pred Jonijevo spominsko slovesnost in mi povedali, kakšno je bilo biti tam. In kako gostoljubni so bili današnji prebivalci Entebeja, kako so poznali njihovo zgodbo in kako so obeležili Jonijev spominski dan. In njegov ozbo ter kako so slavili junake Izraela. In vem, da je veliko antisemitizma. Ni nam treba pretvarjati se, da ga ni. Slišimo ga, vidimo ga, čutimo ga. Ampak tam zunaj so tudi res dobri ljudje. In to je judovska zgodba. ugandski zunanji minister je danes eden največjih prijateljev Izraela, njihov obrambni minister. No ja, ampak imamo toliko ljudi z nami, da mislim, da moramo te odnose sprejeti. Ker ja, je veliko hrupa. Da, obstajajo podcasterji. Da, obstajajo nekateri izvoljeni predstavniki, ki sovražijo Jude, sovražijo Izrael, sovražijo predsednika vlade, sovražijo vse, kar ni oni sami. Džudže po mojih izkušnjah niso taki. Resnično poskušamo ljubiti in sprejemati. In celo na tej konferenci imamo čudovite krščanske cionistične prijatelje. Imamo čudovite arabske prijatelje, ki sem jih spoznala včeraj. In tako tudi ljudje z leve in ljudje z desne, ki bodo vsi na odru. In še vedno moramo povedati svojo zgodbo, ker resnično verjamem, da bo resnica zmagala. In resnično se imamo radi, podpiramo drug drugega, vendar podpiramo tudi tiste, ki imajo radi nas. In ko te nekdo sovraži, bi morali to vzeti resno. Ampak ko te nekdo ima rad, bi morali tudi to vzeti resno. Saj imamo izvoljene predstavnike, ki so popolnoma na naši strani, tako v Združenih državah kot v mnogih drugih državah. Te odnose moramo negovati. Moramo stopiti v stik in ne le reči hvala, ampak vprašati, kaj lahko storimo za vas. In namesto, da smo vedno v obrambi in govorimo o Hasbari ter o tem, kako smo, veste, mi smo najbolj moralna vojska na svetu. Smo. Ne merimo na civiliste. Ne. Ampak morali bi se tudi malo premakniti k HPA. Katere dobre stvari lahko vplivamo, namesto da smo vedno v obrambi? Hailey, bodi v napadu. In vplivati pomeni povedati svetu, kaj smo naredili, kaj smo prinesli svetu, katere čudovite stvari. Rad bi se za trenutek navezal na to. Kot vemo, so bili v zadnjem času v Združenih državah zelo ostri komentarji o Izraelu. Izrael je trenutno iz kakršnega koli razloga celo strani naših največjih prijateljev prikazan kot izoliran, kot da nima nobenih prijateljev na svetu in je popolnoma odvisen. Predstavljajo nas, kot da je naša edina sposobnost bojevanja posledica Združenih držav in da morda celo vpletamo Združene države v vojne na Bližnjem vzhodu. Rad bi vam zastavil vprašanje o tem, to je duh Jonija. Kako danes vidite duh Jonija v Izraelu? In vemo, da je tukaj, ker vidimo te moške in ženske, obkroženi smo z njimi, ki se borijo. Kako lahko Izrael to izkoristi? Kako to danes prispeva Združenim državam Amerike? Eden od citatov, ki sta jih včeraj izrekla tako predsednik vlade kot njegov brat Icak, nimam ga dobesedno pred seboj, je bil o tem, da si je Joni želel biti del te zgodbe in ne del zgodbe o potujočih Judih. Ni želel svojim otrokom pripovedovati o Izraelu, ki je nekoč obstajal, ampak o Izraelu, ki je živ in uspešen. To je bil eden od citatov, ki sta ga včeraj uporabila oba brata. Drugi, ki ga je vedno ponavljal in ki ga rada citiram, če še niste prebrali Johnnyjevih pisem, bi jih morali, ker so skoraj preroška. Neverjetna knjiga. In skoraj kot da se nič ni spremenilo, a hkrati se je vse spremenilo in je tako uporabno tudi za nas danes. Drugi citat, ki mi je vedno ostal v spominu, je, da je videl Izrael iz letala in je rekel: Vidim Izrael skozi okno letala in srce mi zaigra. V mojem srcu je občutek, ker vem, da ni popolna, ampak je naša in vedno bo. In tako sta obeti sporočili Jonija Netanjahuja, za katera mislim, da sta zelo uporabni za vojne, ki jih bijemo danes, in za junaško zgodbo naših vojakov danes.
Mnogi med nami smo mislili, da so naši vojaki kot generacija TikToka, kaj ne? Nismo mislili, da se bodo lahko izkazali. Točno tako. In ni nikogar v tej državi, ki ga ta vojna ne bi neposredno prizadela, ne le posredno prek prijatelja, brata, sestre, očeta, strica ali tete. Ta vojna, ki se je začela 7. oktobra, je prizadela vsakogar. Prvič, vsi želijo biti del te zgodbe. Zgodbe ne o potujočem Židu, ampak o ponosnem Židu, ki je pripravljen boriti se in stati za svojim narodom. To je bil eden od citatov Johnnyja. Drugi je bil, da ima rad Izrael, ne glede na vse, tudi če ni popolna. To je res. Imeli smo notranje spore in jih bomo vedno imeli. Smo vendarle Judi, kaj ne? 3 Judi, 10 mnenj. Ker je včasih bilo 3 Judi, 4 mnenja, zdaj pa jih je veliko več. Naša mnenja so se razširila. Spoštujemo mnenja drug drugega, ampak ja, mislim, da je Talmud v veliki meri temelji na nestrinjanjih. V naši dediščini je veliko nestrinjanj. In v redu je, če se ne strinjamo. Gre za to, da se vsi borimo za isti namen. Jaz se ne borim fizično, živim v Združenih državah. Borim se na svoj način. V Izraelu se ljudje borijo v drugačni vojni, vendar smo vsi skupaj v tem. Narod Izraela, Am Israel Haj, živi in ostaja enoten. Mislim, da sta ti 2 Johnnyjevi sporočili, da smo vsi tukaj, želimo biti del te zgodbe. Zavedamo se, da ni vse popolno, vendar želimo stvari popraviti. Sta 2 zelo pomembna dela tega, kdo so bili Judje in kdo so danes. In zelo sem ponosna na to generacijo, sem nekje vmes. Jaz bom to poletje stara 45 let. Imam otroke. Moja hči je služila v vojski, stara je 23 let. Imam nečakinjo, ki služi v vojski. Ponovno smo ameriški Judje, ni nam treba, ampak si želimo. Zato vidiš te mlade, ki prevzemajo pobudo. In jaz želim nadaljevati boj. In ko me ljudje vprašajo, kaj počnem vse. Želim narediti vse, kar lahko, da popravim odnos med Združenimi državami in Izraelom. Temeljimo na istih vrednotah, na judovsko-krščanskih vrednotah. Absolutno. Imamo zelo pomembno partnerstvo, ki je veliko več kot zgolj zavezništvo. To je partnerstvo. Združene države imajo veliko zaveznikov. Ampak prejšnji teden sem slišala enega od naših izvoljenih uradnikov govoriti o tem, da je z Združenimi državami in Izraelom drugače, ker je drugače imeti zaveznika. In potem imeti 200 poletov ameriških in izraelskih letal, ki ne letijo eden za drugim, ampak drug ob drugem. Za popolnoma isti cilj ljudi. Svobodo, boj proti zlu. Boj proti zlu. Sva edina 2, ki sva se pojavila. Svoboda in osvoboditev iranskega ljudstva. Oni niso sovražnik, to je zelo jasno. In druga stvar, ki se mi zdi zelo izjemna je, da ljudje ne zavedajo se, da ne glede na to, ali menite, da je Izrael potegnil Ameriko v vojno ali ne, so edini, ki so bili dejansko na terenu v tej vojni, Izraelci. Noben Američan ni bil dejansko na terenu. Da bilo je težav s piloti in letali, prišlo je tudi do nesreč, vendar je Izrael pripravljen poslati svoje vojake in biti dejansko na terenu, da se bori za svobodo, za demokracijo, za resnico. In ameriški narod se mora osredotočiti na ta del tega partnerstva. Tila, rad bi rekel, da je bilo res navdihujoče poslušati te. In kdorkoli te je povabil, rekel si, da nisi bil prepričan, zakaj si bil povabljen na Jonijevo slovesnost pred 40 leti. Jaz vem, kdo te je povabil. Pred 10 leti nisem prepričana. Oprosti, rekel si pred 10 leti. Vem, kdo te je povabil. Hašem te je povabil, ker imaš poslanstvo. Tila, to je tako jasno pri vsem, kar počneš v življenju in tako jasno prav zdaj. Hvala, da si tako dobro zajel bistvo Jonijeve zgodbe in poguma. In kaj to pomeni za to generacijo Izrael in Združene države? Johnny bi moral ostati junak Am Israela, pa tudi za vse ljudi, ki verjamejo v svobodo, demokracijo in resnico. In kdor še ni prebral njegovih pisem, bi jih moral. In slišati predsednika vlade, kako govori o svojem bratu, je bilo izjemno. Če lahko dostopate do teh videoposnetkov, ki so zagotovo na voljo, jih morate pogledati. To je nekaj posebnega. Najlepša hvala, Tila. Hvala, da ste me povabili.